Živine si narodik i hrepeni dočaka dan, na koder sonce hodi, prepiri svita bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrag le sosed bo, ne vrag le sosed bo, mejak. Drage gimnazijke in gimnazijci, lepo pozdravljeni. Leto se je hitro obrnilo in pred nami je prireditev ob kulturnem prazniku. Tudi letos smo vam pripravili zanimiv program, ki ga boste lahko spremljali na daljavo. Te komunikacije smo že skoraj leto dni vajeni. Nastopili bodo učenci naše glasbene šole, nekateri med njimi so vaši sošolci, drugi so učenci osnovne šole, in tudi nekdani dijaki Škofijske klasične gimnazije, sedaj že študentje. Pred nami je pester glasbeni program ob pretanjenih recitacijah pesmi, ki jih je napisala zanimiva gostja današnje prireditve. Jera Petriček Hrastnik, umetnica, glasbenica, pesnica, in kar je najpomembneje, mama dveh otrok in seveda žena dunajskega filharmonika, Iztoka Hrastnika. Jera je tudi bivša dijakinja Škofijske klasične gimnazije in naše glasbene šole. Tekočutno nam bo spregovorila o svojem življenju. Živimo v času, ko je bolj kot kadarkoli v nas potreben optimizem in upanje. Zato vam želimo, da se vaša srca ob poslušanju in gledanju te prireditve iskrijo in zažarijo v mladostnem kipenju in nalezljivem upanju, ki si ga podeljujte med seboj. Dragi so ljudje, dragi so ustvarjalci. Moje ime je Jera Petriček Hrastnik in sem na svoji poti doživela tudi Škofijsko klasično gimnazijo in glasbeno šolo v Zavodu svetega Stanislava. Ker vas ne morem videti, sem si vas poskušala predstavljati. Marsikdo izmed vas je prav gotovo izčrpan od sedenja pred ekranom. Včasih se mi zdi, da ima ta nekakšno moč srkanja naše energije, kot črna luknja. Verjetno ni nikogar, ki v zadnjem letu ne bi kdaj obupal in se zlomil. Ker ne morem vedeti in videti, kako ste, sem se odločila, da bom z vami delila, kako obdobje izolacije doživljam sama. Po začetni paniki človeka, ki sredi 30-ih in z dvema diplomama, nima redne službe, sem imela v karanteni možnost poglobitve vase, kot prej ni bila mogoča. Že nekaj časa poskušam spremeniti svoje življenje na bolje in v času karantene so v meni začele najbolj odzvanjati besede Alenke Rebula in teorije vere vase, ki jo razvijata z Josipo Prebek. Zame je bilo eno najpretresljivejših odkritij, kako zelo poskušam nadzirati vse okoli sebe. Ne zaradi želje po oblasti, ampak iz občutka odgovornosti in dolžnosti. Zdi se mi, da sem odgovorna za vsak občutek svojih najbližjih, ki ga moram popraviti, da sem odgovorna za vse, kar gre narobe,
da sem odgovorna za vsako napako svojih otrok, ki bi jo bila morala razumsko preprečiti. Ugotovila sem, da ne znam poslušati, da prelagam odgovornost za svoje počutje na druge. Ko me je nekdo vprašal, kaj čutim, nisem vedela. Ničesar nisem čutila. Ker se mi je zdelo, da bo svet razpadel, če bom pokazala nekaj šibkosti in če si bom priznala svojo senčno plat. Če bom sploh karkoli začutila. Ugotovila sem, da sem izgubila svojo dušo. Vse to sem razumsko vedela že nekaj časa, a tega nisem mogla živeti, udejaniti in izpeljati s svojim telesom. Kot pravijo, misliti se pravi nič vedeti, kar razumem kot to, da če nekaj veš, še ne pomeni, da to tudi živiš. Uvidela sem, da obstaja resnica onkraj razuma. Moje telo, ki vsak trenutek zvesto ohranja moje življenje in se bori zanj, če je ogroženo, mi da vedeti, da je razum le ena od mojih sposobnosti. Tudi če je razum ogorčen ali pesimističen, če se mu izide vsaka negativna enačba, je moje telo absolutni dokaz obstoja življenja in resničnosti. Takoj, ko se začnem gibati, se v meni prebudi upanje. Pa ne gre za štrikanje ali sprehod. Moje srce je tisto, kar trenutno najbolj potrebujem. Da se lahko uživim v položaj najbolj ogroženih in prizadetih. Lahko sem to jaz sama. In naredim nekaj dobrega, kar spremeni položaj na bolje. Vsak dan bolj mi uspeva, da ugotavljam, kaj si resnično želim in da najdem priložnost, da se to uresniči brez boja. Kot voda, ki steče mimo vsakega kamna, ki je na njeni poti. Rada bi vam povedala, da je dovolj to, kar ste. Ni vam treba biti boljši ali drugačni. V vas je neizčrpno bogastvo, ki ga komaj slutite. Vsaka vaša odločitev je reševala vaše življenje in jo lahko sprejmete, čeprav ni bila dobra. Vsi smo poklicani k ustvarjanju svojega lastnega življenja, k ustvarjalnem življenju. Vsak trenutek lahko polno in zbrano začutimo, si pustimo čas in se res posvetimo temu, kar počnemo. Lahko je to pomivanje posode. Morda pa nam to lahko uspe zdaj, v obdobju izolacije. Bivanje v samici je za zapornika najhujša preizkušnja. Prav je, da začutimo, kako hudo je, ker so naši stiki omejeni, ker ne moremo opravljati svojega poslanstva in ker se naši otroci ne morejo družiti. Prav je, da najdemo vse ustvarjalne načine, da sočutno čim bolj potešimo svojo potrebo po stiku. Prav je, da se zavemo, da se zelo veliko ljudi trudi narediti v tej težki situaciji najbolje. Da smo sami soodgovorni in da iskanje krivca ne pomaga. Ampak izolacije ne smemo sprejeti kot nove resničnosti. Bistveni potrebi človeka sta potreba po družbi in po stiku z naravo. Na njo ne smemo nikoli pozabiti. In se jima nikoli odpovedati, ker bi s tem izgubili svojo ustvarjalnost, najbolj večplastno in živo potezo naše človečnosti. Vsak dan lahko začnem na drugačen način. Lahko prisluhnem sebi, svojemu telesu in občutkom. Vsak dan lahko izberem hvaležnost. Vsak dan lahko ljubeče poskrbim zase in prisluhnem drugim. Vsak dan lahko sprejmem vse, kar je v meni temnega in šibkega in izberem notranjo svetlobo. Bogastvo je to, da znaš pospraviti, da znaš skuhati iz tega, kar je pri roki, da znaš pridelati lastno zelenjavo in sadje, da znaš prisluhniti najprej sebi in potem drugim.
da znaš biti skromen in najti pot v okoliščinah, kakršne so. Tega bogatstva ti nihče ne more vzeti, daš pa si ga lahko sam. Vsa naša življenja imajo smisel. Mogoče je danes skrivnosten, a obstaja. Ko ne morem peti v zboru, zapojem doma. Celo pozabljene hite iz mladosti. Kissing you, I will always love you, fantom iz opere. Vadim na klavir skladbo, ki sem jo pred polovico življenja dobila od dobrega prijatelja. Se mirno odprem svojim domačim. Prisluhnem in uživam ob tem, kako zažarijo, ko jih ne poskušam nadzirati in poučevati. Zaprem se v kopalnico z ušesnimi zamaški in dirigiram. Napišem pesem, ko se v mojem srcu nabere preveč trpljenja so ljudi, ki ga nevidno slutim skozi zidove. Si odpustim svoje napake in gradim naprej. Gradim tisto, česar si najbolj želim, tako, kot je ta trenutek mogoče. Dragi soustvarjalci življenja, želim vam uspešnih pobegov iz rutine, prepričanj, obupa in nemoči. Ob kulturnem dnevu si lahko privoščimo ščepec česarkoli, kar oživlja našo ustvarjalnost in nas povezuje. Veselim se dneva, ko se vidimo v živo. Danes je pesem. Danes poje o jutru, ko sonce vzhaja pod zvezdo Danico in počasi razžarja obzorje. Danes poje o otroških stvarih, o blatu in zamrznjenih lužah. Poje o toplih valovih, ki puhtijo iz radiatorjev, in o beli sapi, izdihani v mrzli zrak. Danes poje o žogi in teku, mrzlih prstih in plesu, kjer dvoje teles nepričakovano postane eno in se sporazumeva brez besed. Danes poje o kavi, jutranji in popoldanski, o rožnatih oblakih zahoda, o učenju in nenadoma samo še o tebi. Danes poje tebi. Molim zate, diham zate, igram zate, pišem zate, pojem zate. Ker si moja resnica. In verjamem vate.
rekle krasno, ne žaluj mi več nikar. Zopet naj oko bo jasno, meni pošli sreče žal. Zabi, zabi diva mila, se kar bilo je nekdaj. Dovolj si že prebila, z radosti se spit sedaj. Zardeči. Naj ga ne rosi solzice, radost naj na njem cveti. Ko te vidim tugovati, meni se solzi oko. Žalovati, oj ti dekle prelepo. Thank you.
Zakaj je vredno živeti? Za košček sira v hladilniku. Za nekatera imena v telefonskem imeniku. Čeprav vzbujajo le nedoločeno in divje upanje in vem, da jih ne smem klicati, ampak nekatera imena so preprosto taka, da vsemu navkljub, mimo razuma, privabijo na smeh. Za vroč čaj. Za toplo peč in von gorečih polen. Za dober sprejem programa Ars ob pravi uri, ko me samo trije toni klavirja potegnejo iz globočin. Za oranžne zavese. Za vse luči, ki niso neonke in grejejo. Za deževne popoldneve, ko lahko berem. Za svobodo sedenja za volanom in prečkanja nedoumljivih razdal v eni uri, ki smo jih navajeni, a ostajajo nedoumljive. Za poslušanje Marte Argerič. Za nasmeh, ki ga potrebuje prestrašeno in negotovo dekle, ki sedi za mano. Za moje pesmi in za moje sanje. Za nepredvidljive zmožnosti učenja. Za neslutene zaloge moči, za katere ne bi niti vedela, če ne bi poprejšnjih izčrpala. Za dobre kuharice, za stare mame, ki vedno vedo in jih zato skrbi. Za dobre trobentače, za zavihane hlače v dežju. Za to, da grem lahko na referendum. Za presunljive knjige, ki jim verjamem. Zoper nihilizmu in nasproti malodušju, ker bi bilo lažje obupati. Za viro v ljubezen. So
Sadum in nullum.
brez miru, okrog divjam, prijatelju prašajo me kam, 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 kam. Prašajte raj oblak neba, prašajte raj I val morja. Kadar mogući gospodar, drvih sam trtja vihar. Umetnost ni diktatura. Ljubezen ni diktatura, vera ni diktatura. Vsaka je iskanje popolnosti, ki je k sreči ni. Ni je brez zibanja zibke od zlatih zvezd do zelenega gnoja. Vse se vrača k jajčecu in k vsemu tam okoli. Moškim ni lahko, ker svet ni diktatura. Ampak nekaj, kar voham ta trenutek, potne noge in kar je del lepote, ki ni nikoli celota, je vsota vtisov, ki jih lahko razstavim, razpostavim, spet vzpostavim in zložim kot hočem v mrežo svojih želja in podzavesti. Življenje je v dvomu. Človek je v svoji enkratnosti valujoči okrog edinega telesa. Umetnost je v uglaševanju. Thank you.
Vi prinare